V Semiču se ogrevajo na lesno biomaso. V Dani optimistično zrejo prihodnost. Kozmus z novo znamko. Dobar večer. Lani ob tem času so v Semiču začeli graditi kotlovnico na lesno biomaso in omrežje daljinskega ogrevanja. Naložbo vredno 2,3 milijona evrov so končali, zdaj pa so jo predali namenu. Izbrani koncesionar podjetje Zarja Kovis iz Kamnika je zgradil sodobno kotlovnico in dobre 3 km toplovoda, na katerega je že priključenih 40 uporabnikov, kar je 4 več, kot so načrtovali. S tem smo omogočili vsem javnim objektom, da so se priklopili na ta način in tudi zmanjšali odhodke, upamo, da jih bomo zmanjšali iz občinskega proračuna za namen ogrevanja. Ne le za javne ustanove, tudi za zasebnike bo ogrevanje cenejše, pravi koncesionar. Vse so si zastavili cilj. Da bo to ogrevanje za tu prebivalce in pa seveda tudi za lokalno skupnost cenejše vsaj 10%, ampak v današnjih ocenah lahko zagotavljamo, da bo to 20 ali celo več. Vsi, ki so se priključili na omrežje daljinskega ogrevanja, so to storili brezplačno, saj je podjetje Zarja Kovis pridobilo za naložbo okrog 1 milijon evrov nepovratnih evropskih in državnih sredstev. Kotlovnica pa omogoča tudi nove priključke za celotno ožje območje Semiča, vendar bodo novi uporabniki morali poravnati stroške priključka. Kotlovnica na lesno biomaso pa nudi tudi priložnost za dodatni zaslužek lastnikom gozdov, je prepričana semiška županja. Kajti vemo, da smo zelo gozdnati, da je občina prekomerno poraščena z grmovjem in z gozdovi in je sedaj tudi to priložnost za nekatere, da lahko najdajo svoj vir. V kurilni sezoni bodo potrebovali 5500 prostorninskih metrov lesnih sekancev. In to je že kar lahko velik prispevek v smislu čiščenja teh zaraščenih površin po eni strani, po drugi strani pa tudi lahko nek dodaten prihodek za tukajšnje prebivalce. 8 semiških kmetov je že izrazilo pripravljenost, da postanejo dobavitelji lesa za sekance. Od pretežno proizvodnje žganih pijač je mirensko podjetje Dana, ki beleži letos 60. obletnico delovanja, danes eno vodilnih na trgu brezalkoholnih pijač pri nas. Čeprav gospodarske razmere niso rožnate in je konkurenca velika, pa v podjetju optimistično zrajo v prihodnost. Delno rešitev za težave, ki so zaradi gospodarske krize nastale na slovenskem trgu, so našli v izvozu. Tako zdaj izvozijo že več kot 20% svoje proizvodnje. V letošnjem letu smo zelo ponosni na začetek sodelovanja z Libijo in konstantno že več let izvažamo v Ameriko, kjer se posel še tudi širi. Potem je pa še kar nekaj delno posameznih držav, kjer je Dana prisotna. Njihove smernice sicer določa trg, tako prisluhnejo željam svojih kupcev, spremljajo pa tudi trende na svetovnih trgih. V tovarni imamo tako imenovani razvojni tim, kjer je združeno kar nekaj služb in skupaj oblikujejo nove produkte in tudi nove okuse. Poleg vode proizvajajo tudi sokove in žgane pijače. Trenutno prenavljajo kategorijo sirupov. Tako da spomladi lahko kupci pričakujejo izboljšano embalažo, predvsem gremo v smeri, da bomo izboljšali čep ali pa zamašek, ki bo bistveno bolj prijazen kupcu in dodali tudi nekaj novih svežih okusov. V prihodnje želijo ostati eno vodilnih podjetij v svoji branži, predvsem pa nameravajo stremeti kakovostnim izdelkom, ki jih bodo prodajali tako pod svojo, kot tudi pod drugimi blagovnimi znamkami, še dodaja direktor. Rdeči križ Slovenije že 12. leto zapored prireja drobtinico, humanitarno akcijo, ki poteka ob Svetovnem dnevu hrane in ga obeležujemo prav danes. V akcijo se tradicionalno vključi tudi območno združenje Rdečega križa Novo mesto, ki je drobtinico izvedlo na 3 mestih. 3 v Novem mestu ter v Straži in Žužemberku. To je pravzaprav eno sodelovanje, ena humanitarna pomoč, akcija, kjer zbiramo sredstva s pomočjo kruha, ki ga dajo donatorji, trgovine in pa seveda tudi napečejo naše prostovoljke. Skušamo pritegniti čim več šol, čim več pekaren, da donirajo kruh in seveda vsako leto imamo pa več tudi tistih prostovoljcev, ki sami spečejo domači kruh in ta domači kruh je še posebej iskan. Socialna stiska otrok je čedalje večja in vedno manj tistih, ki imajo brezplačno malico.
300 kg kruha so za namen akcije dobili od pekaren, medtem ko so ga za več kot 300 kg spekle tudi prostovoljke. Osnovnim šolam za pokritje malice, toplega šolskega obroka in seveda ugotavljamo, da vsako leto je več takšnih potreb na šolah in seveda tudi skušamo čim več z dobrimi dejanji ali pa prostovoljnimi prispevki na osnovi pečenega kruha tudi zbrati ta sredstva. Pred dvema letoma smo pokrili s temi sredstvi, ki smo jih zbrali za 28 otrok tople obroke za celo leto. Upam, da bomo tudi letos tako uspešni. Šole so se odzvale zelo dobro. V tokratni akciji Drobtinica so zbrali kar 2350 evrov za tople obroke socialno šibkih otrok. Tudi članice Metliškega območnega združenja Rdečega križa so ob današnjem svetovnem dnevu hrane pripravile humanitarno akcijo Drobtinica in z njo zbrale 596 evrov, ki jih bodo namenili za pomoč pri plačilu šolske prehrane otrokom iz socialno šibkih družin iz Metliške občine. Na stojnici v starem mestnem jedru Metlike so že 10. leto zapored v prodajo ponudile podarjeni kruh, pogače in drobno pecivo. Imeli smo 100 kg kruha, potem smo imeli še domačega 20 hlebčkov in pa do zdaj je prišlo okrog 60 pogač, tudi drobnega peciva. Kruh so prispevale belokranske in dolenske pekarne, peciva in pogače pa so spekle aktivistke Rdečega križa in kuharice Metliškega otroškega vrtca. Vrčevski malčki pa so jih prinesli na stojnico. Medtem so na otroškem parlamentu v Metliški osnovni šoli razpravljali o prehrani otrok v šoli in ugotavljali, da se je odnos do hrane zelo spremenil. Tudi pri otrocih. To kaže na eno zadevo, da se zavedamo te pomembnosti, da je socialna tudi kriza in da so take akcije tudi dobrodošle. Ker vse več je družin, ki so v stiski, vse več je takih, ki potrebujejo pomoč. To ugotavljajo tudi aktivistke Metliškega Rdečega križa. Vse manj je denarja in vse težje. Stiska je vedna, ampak se tudi pomoč dobi še skozi in aktivistke so tudi skozi aktivne in pomagajo in prispevajo, kako se le da. Lansko leto smo razdelili 30 ton hrane, letošnje leto smo jo dobili 9 ton, bistveno manj in enostavno ne vem, kako bomo šli do konca leta, ker so potrebe res večje, bistveno kot lansko leto. Zato je dobrodošel vsak evro, ki ga dobijo, dodaja Klemenčičeva, vesela, ker so ljudje vnovič dokazali, da so pripravljeni pomagati. Kljub dežju so namreč vse dobrote prodali še pred iztekom akcije. V Državljanski listi so ustanovili prvi lokalni odbor na Dolenjskem, sicer 24. po vrsti, občinski odbor Novo mesto. Kot edina kandidatka je bila za predsednico odbora soglasno izvoljena Vera Smodej. Predsednik Državljanske liste Gregor Virant je poudaril, da njihova lista na domačem političnem parketu ni muha enodnevnica, ampak stranka na dolgi rok. Ob tem je izpostavil pomen delovanja stranke na lokalni ravni. Ta bo navzoča v občinah Novo mesto, Dolenjske Toplice, Mirna Peč, Šentjernej, Šmareške Toplice, Škocjan, Straža in Žužemberg. Tričlanski svet občinskega odbora bosta poleg Smodejeva zastopala Goran Makar in Matic Vidic. Občinski svetniki občine Žužemberg so potrdili investicijski program za kanalizacijo dvora z okolico in navezavo na čistilno napravo Žužemberg. V okviru projekta nameravajo zgraditi črpališče in tlačni vod. Tlačni vod, ki bo kanalizacijo navezal na čistilno napravo Žužemberg, bo dolg skoraj 3 km. Zbirno črpališče pa bo imelo zmogljivost podružnične šole Dvor. Naložba, ki je pomembna ne samo za prebivalce Dvora, ampak tudi za okoliške vasi, je vredna skoraj 950 tisočakov. Tukaj je preko 55% evropskega in državnega denarja, drugo pa seveda iz proračuna občine Žužemberg. Računamo seveda, da bo tako razpis za izvajalca, kot seveda, da bodo dela lahko potekala nemoteno. Za izgradnjo tlačnega voda in črpališča so že pridobili tudi gradbeno dovoljenje. Za izgradnjo kanalizacijskega omrežja pa so pripravili idejne projekte, še pravi župan. Brežiško društvo Verigar združuje približno 20 zbirateljev znamk in je dejavno že 61 let. Z izdajo posebnih znamk obeležujejo pomembne dogodke v občini. Letos so izdali 3 znamke, med njimi Kozmusovo.
Primoža Kozmusa so prvič ovekovečili na znamki s srebrno medaljo iz Osake in ker je bilo zanjo dosti zanimanja, so izdali znamko ob vsakem njegovem naslednjem uspehu. Danes so predstavili novo z letošnje olimpijade. Grafično in to je moje oblikovanje, posnetek pa smo prosili gospoda Primoža, da je prišel in smo naredili. Znamka je izšla v 1000 izvodih in velja v mednarodnem poštnem prometu. Za njen izid so potrebovali soglasje domačega in mednarodnega olimpijskega komiteja. Društvo je odkrilo tudi ponaredek Kozmusove znamke, ki je nastal v Sloveniji. Da bi ga umaknili iz prometa, so ga odkupili. Letos so izdali še znamko ob 150-letnici proge Zidani most Dobova-Sisak in znamko znamenitega obnovljenega stopnišča v Viteški dvorani. V načrtu imajo še več turističnih znamk. In sicer bi vsako leto radi izdali po eno znamko nekega objekta ali pa gostišča ali pa tako naprej, da bi prikazali in pospeševali turizem. Ne? Občina dejavnost društva podpira in vabila na občinski praznik opremi s posebno znamko. Seveda društvo Veliger s tem nekako promovira tudi občino Brežice in tudi naredi vedno neko posebnost na vabili za svečano sejo. Tako bo tudi za letošnjo sejo 27. oktobra. Turistično društvo Šentrupert je pripravilo že 13. pohod po Steklasovi poti, ki se ga je letos zaradi dežja udeležilo nekoliko manj pohodnikov kot prejšnja leta. Pot po obronkih Šentruperta je sicer dolga 20 km oziroma 5,5 ure zmerne hoje. Najnižja točka je v globokem na 268 metrih, najvišja pa na površnici na 602 metrih. 15. oktobra pred natanko 21 leti so uradno ustanovili slovensko olimpijsko gibanje. Na ta dan je vsako leto tudi slovenski dan športa, tudi z dnevom odprtih vrat. Akciji tradicionalno pristopi tudi Novomeška agencija za šport. To pomeni, da skupaj stopijo športni mediji, stopijo lastniki športnih objektov, upravljalci in nosilci programov in potem pokažemo vsem zainteresiranim v času odprtih vrat, to pomeni na današnji dan, pokažemo naše dejavnosti oziroma dejavnosti športnih klubov. V športni dvorani Marof so se na dnevu odprtih vrat predstavili moški rokometni in košarkarski klub ter ženski in moški odbojkarski klub. Vsi ti klubi dajo možnost, da se opazovalci oziroma zainteresirani ogledajo treninge in potem, če imajo možnost ali željo, lahko tudi poskusijo in se vključijo v vadbo teh klubov. Uspehi novomeških športnikov in športnih kolektivov pa so tudi zavezujoči. Uspehi naših košarkašev, naših atletov, naših kolesarjev se to kažejo. Mi kot upravljalci športnih objektov in lastnik mestna občina Novo mesto moramo tem uspehom slediti. To pomeni, da treba zagotoviti čim boljšo vadbo in čim več vadbenega prostora. Novo mesto je podhranjeno s športno infrastrukturo in to stanje se mora v naslednjih nekaj letih izboljšati, meni Volko. Toliko v torkovih novicah. Želimo vam prijeten večer in vse dobro do našega naslednjega snidenja.